Zdaj, mi smo imeli namen, da na današnji tiskovni konferenci predstavimo obseg dela poslanske skupine v preteklem letu in pa tudi način dela poslanske skupine in pa tudi naše videnje, naš pogled na delo državnega zbora. Pa morda zraven damo še kakšno drugo širšo oceno. Moramo ugotoviti, da je poslanska skupina v lanskem letu bila zelo aktivna, da se je izkazala za organizacijsko in strokovno močno skupino. Delovali smo zelo homogeno in pa tudi imeli kvalitetne predloge, prilagojene pač razmeram, ki so bile v preteklem letu in tudi razmeram, v katerih se je naša država. Žal, kot ste in kot ste tudi opazili, koalicija ni našla moči, da bi se soočila z našimi predlogi. In je pravzaprav prišlo tega, da nas je koalicija več ali manj celo leto obtoževala, zakaj nekaj nismo predlagali že v prejšnjem mandatu, ko je naša stranka bila največja stranka koalicije in zakaj prihajamo z nekaterimi predlogi šele potem, ko je naš mandat, izvršni mandat pravzaprav imenil. Več ali manj vedno so ob tem tudi povedali, da bodo oni to naredili bolje, da znajo bolje, da pa morajo kljub vsemu le proučiti situacijo, da bodo pripravili celovite ukrepe. Žal lahko ugotovimo, da teh celovitih ukrepov vlada in koalicija v preteklem mandatu nista pripravili. Mi smo aprila meseca vložili predlog, celovit predlog protikriznih ukrepov, tako imenovani paket protikriznih ukrepov, ki jih je pripravil naš strokovni svet. In v tem paketu je bilo okrog 65 ukrepov, s katerimi smo pripravili rešitve za izhod iz te situacije, v katero je prišla Slovenija, predvsem zaradi tega, ker vlada nikakor ni uspela pravočasno ukrepati in pripraviti korektnih predlogov. In tudi zaradi tega je ta kriza Slovenijo zadela bolj, kot bi jo smela. Moram reči, da so ti naši predlogi ukrepov predstavljali odlično izhodišče za razpravo o tem, kateri predlogi so najboljši za izhod iz krize, vendar, kot ste tudi sami zaznali in tudi opazili, vlada ni bila pripravljena pravzaprav na nobeno soočenje in nobenega teh ukrepov tudi ni vzela. Šele na večkratno ponovitev smo z nekaterimi ukrepi, nekaterimi predlogi zakonov le uspeli. Prav tako smo lani vložili 43 zakonov, treba reči, da je to zelo veliko, da so bili tudi taki zakoni, ki so sistemske narave. Recimo proti koncu leta smo vložili paket pokrajinske zakonodaje, zato ker vlada do roka, ki se ga sama postavila na začetku mandata, ni storila ničesar. Vložili smo tudi zakonodajo z področja investicij v železniško omrežje, z investicij v državne ceste, predvideli nekatere nove osi oziroma koridorje. Gre za to, da so tudi ti ukrepi po svoji naravi sistemski, so celo nujni, ker če bi bila vlada pripravljena, bi te ukrepe predlagala kot nujne ukrepe, kot interventne ukrepe, vendar kot vidimo iz zadnjih odločitev vlade, se vladi ti ukrepi in ti predlogi rešitev ne zdijo primerni. Nažalost pa tudi izgubljamo peti koridor. Prav tako smo vložili eno resolucijo, to je obsodbi totalitarnih režimov, tudi eno avtentično razlago. Vložili smo 570 amandmajev, 8 zahtev za sklic izrednih sej državnega zbora in 25 zahtev za nujne seje delovnih teles, 4 zahteve za odreditev parlamentarne preiskave, 1 interpelacijo in pa tudi 2 zahtevi za
razpis zakonodajnega referenduma in postavili skoraj 530 poslanskih vprašanj. Gre za, kot rečeno, velik obseg dela, velik obseg gradiv in materialov, tematskih, vsebinskih in žal je povso tam, ker je prišlo do glasovanja, koalicija več ali manj glasovala proti našim predlogom, proti vsem zakonom, proti resolucijam, proti interpelaciji. Odrejene so bile sicer preiskovalne komisije, vendar tam tako in tako ne pride do glasovanja. In tu je treba le ugotoviti, da je bilo koalicijsko glasovanje proti predlogom Slovenske demokratske stranke enotno in da zato koalicija ne potrebovala nobenega koalicijskega usklajevanja. Lahko ugotovimo, da je raven dela koalicije v državnem zboru nizka, da se poslužuje tako predsednik državnega zbora kot koalicija pri delu državnega zbora in delovnih teles kršitev oziroma zlorab ustavnih, zakonskih in tudi poslovniških določb in da s tem, ko se poslužujeta tega, pravzaprav kažeta na svojo nemoč, na tudi nesposobnost in neambicioznost, da bi se koalicija soočila s predlogi, ki jih predlaga naša poslanska skupina. In žal se s tem, ko se to delo opozicije in še posebej največje opozicijske stranke v državnem zboru povira na tak neustavni, nezakonit, neposlovniški način, ruši pravne temelje te države. In nam je žal, da koalicija preprečuje razpravo v državnem zboru o zakonih, o raznih idejah, o pobudah, tudi razprave o nekih širših vsebinah in pojavih, o katerih državni zbor ne samo, da bi smel razpravljati, ampak o teh pojavih državni zbor mora razpravljati. Žal, predsednik državnega zbora in tudi koalicija uvajata v ta državni zbor neke vrste politični klientelizem, da odločata, o katerih stvarek se v državnem zboru sme govoriti in odrejata, o katerih stvarek se v državnem zboru ne sme govoriti. In predvsem so nezaželene razprave o tem in o vsebinah, ko se govori o zlorabah, o sumih zlorab predstavnikov izvršne veje oblasti in takih preprečitev je bilo v tem mandatu, kot rečeno, kar nekaj.